Svetega Duha. Amen. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občinstvo Svetega Duha z vami vsemi in s tvojim duhom. Dragi prijatelji, prisrčno pozdravljeni v tem jutru tretje velikonočne nedelje. Podobno, kot sta se odpravila dva učenca na pot v Emaus, smo tudi mi vsi na poti našega življenja. In pri tem potrebujemo pomoč. In zato smo danes skupaj zbrani okrog Gospodove mize, da prejmemo moč stalega Gospoda za naše vsakdanje življenje. Prav lepo danes pozdravljam tudi vse slovenske klekljarice, saj bomo to sveto mašo darovali prav za vas. Vse te naše skupne prošnje položimo Gospodu na oltar in ga najprej prosimo odpuščanja za svoje slabosti. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame Boga, nebeškega Očeta. Usmili se nas, samogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Thank you.
Bog naš Oče, svojemu ljudstvu si vrnil duhovno mladost, zato se nenehno raduje, kakor se sedaj veselimo dostojanstva posinovljenja, tako naj tudi v trdnem upanju pričakujemo dan veličastnega vstajenja po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s teboj v občinstvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Berilo iz apostolskih del. Na binkoštni dan je vstal Peter z enajstirimi, povzdignil svoj glas in spregovoril: Judje in vsi, ki prebivate v Jeruzalemu, to vidite in prisluhnite mojim besedam. Jezusa Nazarečana, ki ga je Bog pred vami potrdil z močmi, čudeži in znameni, ki jih je Bog po njem delal med vami, kakor sami veste, njega so, prav kakor je Bog hotel in predvideval, izročili vam. Vi pa ste ga po rokah krivičnikov pribili na križ in umorili. Toda Bog ga je rešil iz smrtnih muk in obudil od mrtvih, saj ni bilo mogoče, da bi bila smrt imela oblast nad njim. David namreč pravi o njem: Vedno sem videl pred sabo Gospoda, na moji desnici je, da ne omahnem. Zato se je razveselilo moje srce in zradostil se je moj jezik in v upanju bo počivalo moje meso, ker moje duše ne boš prepustil pod zemlju, svojemu svetemu ne boš dal gledati trohnobe. Dal si mi spoznati pota življenja, napolnil me bo z veseljem pred svojim obličjem. Bratje, dovolite, da vam odkrito spregovorimo o očaku Davidu. Umrl je, bil pokopan in njegov grob je med nami do današnjega dne. Ker pa je bil prerok, je videl, da mu je Bog s prisego obljubil, da bo sad njegovih ljudi posadil na njegov prestol. Videl je v prihodnost in govoril o stajenju Mesija, da ni bil prepuščen pod zemlju in njegovo telo ni videlo trohnobe. Tega Jezusa je Bog obudil in mi vsi smo temu priče. Bil je povišen na Božjo desnico in od očeta je prejel obljubo Svetega Duha in tega je razlil, kakor vidite in slišite. Poslušali smo Božjo besedo. Bogu hvala. Iz prvega pisma apostola Petra. Preljubi, če kličete za očeta tistega, ki vsakogar sodi nepristransko, le po njegovem dejanju, preživite v spoštovanju, spoštljivem strahu čas svojega bivanja v tujini. Saj veste, da vas iz vašega praznega življenja, ki ste ga podedovali od očetov, niso odkupile minljive reči, srebro ali zlato, ampak dragocena kri Kristusa, jagnjeta brez graje in brez madeža. Že pred stvarjenjem sveta je bil spoznan, razodil pa se je poslednji čas za vas. Vi po njem verujte v Boga, ki ga je obudil od mrtvih in mu dal slavo, tako da sta vaša vera in upanje v Bogu. To je Božja beseda. Bogu hvala.
daj nam pisma, žgi nam srci, ko govori z nami. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospod z vami in s tvojim duhom, iz svetega evangelija po Luku. Slava tebi, Gospod. Glej, prav tisti dan, prvi po soboti, sta dva izmed Jezusovih učencev potovala v vas, ki se imenuje Emaus in je 60 stadijev oddaljena od Jeruzalema. Pogovarjala sta se o vsem tem, kar se je zgodilo. In med tem, ko sta se pogovarjala in razpravljala, se jima je približal sam Jezus in hodil z njima. Njune oči pa so bile zastrte, da ga nista spoznala. Rekel jima je, o kakšnih rečih se pogovarjata med potjo. Žalostna sta obstala in eden izmed njiju, ki mu je bilo ime Kleopa, mu je odgovoril, si ti edini tujec Jeruzalemu, ki ne ve, kaj se je tam zgodilo te dni. Kaj neki je rekel, dejala sta, to, kar se je zgodilo z Jezusom Nazarečanom, ki je bil prerok, mogočen dejanju in besedi pred Bogom in vsem ljudstvom. Kako so ga naši veliki duhovniki in poglavarji dali obsoditi na smrt in križati. Mi pa smo upali, da je on tisti, ki bo rešil Izrael. Vrh vsega pa je danes že tretji dan, odkar se je to zgodilo. Vsi iz sebe smo tudi zaradi nekaterih žena iz naših vrst. Ko so bili zgodaj zjutraj pri grobu in niso našli njegovega telesa, so se vrnile in pripovedovale, da so celo videle, kako so se jim prikazali angeli, ki so povedali, da on živi. Nekateri od naših so šli k grobu in so našli vse tako, kakor so pripovedovale žene, njega pa niso videli. In on jima je rekel, o nespametna in prepočasna v srcu, da bi verovala vse, kar so povedali preroki. Mar ni bilo potrebno, da je Mesija to pretrpel in šel v svojo slavo. Tedaj je začel z Mojzesom in vsemi preroki, ter jima razlagal, kar je napisano o njem v vseh pismih. Medtem so se približali vasi, kamor so bili namenjeni. On pa se je delal, kakor da gre dalje. Silila sta ga in govorila, ostani z nama, kaj ti proti večeru gre in dan se je že nagnil. In vstopil je, da bi ostal pri njiju. Ko je sedel z njima za mizo, je vzel kruh, ga blagoslovil, razlomil in jima ga dal. Tedaj so se jima odprle oči in sta ga spoznala. On pa je izginil izpred njiju. In rekla sta drug drugemu, ali ni najino srce gorelo v nama, ko nama je po poti govoril in razlagal pisma. Še tisto uro sta ostala in se vrnila v Jeruzalem, ter našla zbrane enajstire in tiste, ki so bili z njimi. Govorili so, Gospod je res vstal in se prikazal Simonu. Tudi one dva sta pripovedovala, kaj se je zgodilo na poti in kako sta ga prepoznala po lomljenju kruha. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Dragi prijatelji, ne vem, če vam je kdaj prišlo na misel, da bi naše krščanstvo lahko izgledalo precej drugače, kot izgleda danes. Morda nekako tako kot članstvo v kakšnem društvu ali stranki, piše se in preprosto plačaš članarino. Če hočeš, si lahko bolj aktiven, če pa ne, te tudi lepo vsi pustijo pri miru. Kristjan pa naj bi se vsak dan znova za nekaj prizadeval, premišljeval, poglabljal svojo vero in podobno. Vsak dan naj bi molil, potem pa so tu nedelje, vsako leto isti prazniki. Vedno znova brskamo po svoji vesti in se sprašujemo, kaj je bilo prav in kaj ni bilo. Ali ne bi bilo dovolj,
če bi enkrat za vselej podpisali pristopno izjavo, potem pa bi mirno vsak živel po svoje. Bratje in sestre, vsak lahko sam presodi, da tako enostavno ne more iti. Smo namreč vsi na poti našega življenja. In prav tem smo zelo podobni današnjima učencema na poti v mesto Emaus. Dokler živimo, potujemo proti svojemu življenjskemu cilju. Dosegli pa ga bomo šele takrat, na koncu svoje življenjske poti. Zato je treba verske resnice pa Božjo besedo in sporočilo praznikov vedno znova razmišljati in jih obračati nase. Tudi velika noč in vstajenje nista zgolj samo neko dejstvo, za katerega bi človek enkrat v življenju zvedel. Potem pa bi prikimal ali morda celo podpisal, da to verjame in bi za zmere zadostil zahtevam krščanske vere. Dokler smo še na poti, je treba to našo osebno vero vedno znova utrjevati in jo dopolnjevati z novimi življenjskimi izkušnjami. Tudi zato je potrebno, da se prazniki ponavljajo vsako leto, saj smo mi vsakič nekoliko drugačni. Učencema iz Emausa se navadno pridružimo vsako leto na velikonočni ponedeljek, vsako tretjo leto pa tudi na tretjo velikonočno nedeljo. Njuna pot je bila pot malodušja in življenjskega razočaranja. Vsa velika pričakovanja, ki so se jih obetala od njunega učitelja Jezusa, so se sesula ob njegovi smrti na križu. Verjetno tudi naša življenjska pot dostikrat ni brez takšnega razpoloženja. Marsikdo je razočaran nad samim seboj, nad svojimi neizpolnjenimi načrti in ideali. Morda smo si drugače predstavljali svoje življenje, svojo družino, svoj poklic. Razočarajo nas lahko celo sorodniki in naši prijatelji. Gotovo je tudi kdo izmed nas razočaran nad cerkvijo in duhovniki, ker je vse preveč človeško in pomankljivo. Celo nad samim Bogom je lahko kdo izmed nas razočaran, ker je Bog tako drugačen, kot bi si ga sam želel v svojem življenju. Pot malodušja nas torej kar tesno povezuje s tistima dvema učencema na poti v Emaus. Vendar, če bi ostalo samo pri tej podobnosti, ne bi našli še nobene življenjske rešitve. Glejte, njima se je na poti pridružil Jezus sam in jima preprosto razlagal pisma. Bila sta sicer nespametna, kot smo slišali, in počasna za verovanje. Ob njegovih besedah se je njuno srce ogrelo in potem tudi gorelo. Tako je tudi za nas Božja beseda eden od načinov, da se nam Bog v življenju približa in nas spremlja na naši poti. Vendar, Sveto pismo je dostikrat za nas nekakšen neznanec, podobno kot je bil Kristus za oba emavška učenca. Gotovo se vsaj včasih počutimo tako, da nas Božja beseda nagovori od znotraj, v globini naših src, da se ob njej v naši duši nekaj premakne. V nas se zbudi navdušenje za dobro in takrat je naše srce goreče in takrat imamo moč, da nekaj spremenimo v našem življenju. Čeprav je Jezus učencema vse razložil, pa ju s tem ni hotel nikakor prisiliti, da bi mu verjela. Ko so se približali njunemu mestu, se je celo delal, kakor da gre dalje. Učenca sta ga potem sama prosila, naj ostane pri njima. Tudi to ima globok pomen za naše verovanje. Bog nas nikoli v nobeno stvar ne prisili in ne naredi vsega namesto nas. Tudi mi sami moramo v življenju narediti kakšen odločilen korak in se odločiti. Začetek je lahko zelo preprost. Želja, da bi Bog ostal z menoj. V resnici je to že nekakšna molitev. Prošnja, Gospod ostani z nami, je celo temelj vsake naše iskrene molitve. Dokončno pa sta emavška učenca svojega Gospoda spoznala šele pri Evharistiji, ko jima je razlomil ob njuni mizi kruh. Tudi za nas je to najtesnejše srečanje z njim. Božja bližina pri sveti maši nam pomaga,
da se nam vse, kar se nam dogaja v našem življenju, odkrije v povsem novi luči. Za učenca je bilo obljubljenju kruha konec razočaranja, kar naenkrat sta razumela pisma in verovala v stajenje. Kruh življenja je tudi za nas hrana, ki nas krepi, nam daje moči na naši življenjski poti. Pomaga nam presegati našo človeško negotovost in razočaranja, ki nas vsak dan znova doletijo. Upamo, da ga bomo kmalu lahko spet zakramentalno prejeli v svoja srca. Tega se že iz srca veselimo in upamo, da bo to kmalu. In še nekaj. Učenca sta se potem vrnila, da sta mogla še drugim povedati, kaj se jima je dogodilo v njunem življenju, kaj je spremenilo njuna življenja. Tudi mi s svojo vero lahko komu pomagamo, da zaživi novo, lepše življenje. Po nas lahko k komu pristopi Jezus in mu razadene resnico. Verujemo tudi za druge, ne le sami zase. S trdnim upanjem in z jasnim ciljem pred seboj skupaj potujemo k stajenju. To je pot našega življenja, to je pot našega odrešenja. Dragi prijatelji, tudi mi danes iz vsega srca prosimo, Gospod, ostani z nami in pridružil se nam bo prav gotovo v Božji besedi, v molitvi in današnji sveti maši. Amen. Izpovejmo našo vero. Verujem v enega Boga, očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda, Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je iz očeta rojen pred vsemi veki, in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen neustvarjen, enega bistva z očetom in je po njem vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se je utelesil po svetem duhu iz Marije device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil grob položen in tretji dan je od mrtvih vstal po pričevanju pisma in je šel v nebesa. Sedi na desnici očetovi in bo spet prišel v slavi sodit žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca. In v svetega duha, Gospoda, ki oživlja, ki izhaja iz očeta in sina, ki ga z očetom in sina molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih, in v eno sveto, katoliško in apostolsko cerkev, priznavam en krst v odpuščanje grehov in pričakujem stajenja mrtvih in življenja v prihodnjem veku. Amen. Bratje in sestre, nebeškega očeta, ki je svojega sina obudil od mrtvih in ga postavil za srednika med seboj in nami, ljubeče danes prosimo. Nebeški oče, Jezusa si obudil od mrtvih in apostoli so temu priče. Naj tudi današnji pastiri cerkve življenjem pričajo o Kristusovem stajenju. Prosimo te, usliši nas. Pomagaj Slovencem in Slovenkam, da bomo na tem malem koščku svoje zemlje živeli odgovorno in po tvojih zapovedih. Prosimo te, usliši nas. Učenca sta Jezusa spoznala po lomljenju kruha, naj te tudi mi spoznavamo v evharističnem kruhu. Prosimo te, usliši nas. Pridružil si se učencema na poti v Emaus, pridruži se bolnim in trpečim, še posebej vsem bolnim klekljaricam, ter jim osmisli trpljenje. Prosimo te, usliši nas. Svojim svetim ne boš dal gledati trohnobe, obudi naše rajne, še posebno vse rajne klikljarice in klikljarje in jim podari večno življenje. Prosimo te, usliši nas. Nebeški oče, zahvaljujemo se ti za odrešenika, ki je svojo ljučijo posvetil naše življenje in te prosimo, usliši naše prošnje po Kristusu, našem Gospodu. Amen.
molimo, dragi bratje in sestre, da Bog samogočni Oče sprejme to našo skupno daritev. Naj sprejme Gospod daritev iz tvojih rok, hvalo in čast svojemu imenu, v blagor tudi nam in sej svoji sveti cerkvi. Neskončno sveti Bog, sprejmi darove svoje cerkve, ki vesela praznuje velikonočne skrivnosti. Ti si vir našega tolikšnega veselja, naj pridemo k tebi v večno radost, po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami in s tvojim duhom, k višku srca imamo jih pri Gospodu, zahvalimo se Gospodu našemu Bogu, spodobi se jim pravično je. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da tebe, Gospod, vedno slavimo. Slovesno je, pa te hvalimo posebno v tem času, ko je bilo darovano naše velikonočno jagnje Kristus. Ne neha se za nas darovati in nas pri tebi vedno zagovarja in brani. Na križu žrtvovan več ne umrje, temveč s poveličanimi ranami živi na veke. Zato se v velikonočnem veselju raduje ves svet, pa tudi angeli v nebesih nenehno prepevajo hvalnico tvoje slave in mi z njimi kličemo. Svet, svet, svet si ti, Gospod, Bog vsega stvarstva. Polna so nebesa in zemlja tvoje slave. Hozana na višavah, blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem, hozana na višavah. Vsemogočni Bog, resnično si svet in po pravici te hvali vse stvarstvo, ker po svojem Sinu, našem Gospodu, Jezusu Kristusu, z močjo Svetega Duha vse oživljaš in posvečuješ. Vseh časih zbiraš svoje ljudstvo, da od sončnega vzhoda do zahoda tvojemu imenu daruje čisto daritev. Zbrani smo na prvi dan v tednu, ko je naš Gospod stal od mrtvih in nam podaril večno življenje. Zato te ponižno prosimo, da po Svetem Duhu milostno posvetiš te darove, ki ti jih prinašamo. Naj postanejo telo in kri tvojega Sina, našega Gospoda, Jezusa Kristusa, ki nam je naročil, naj obhajamo te skrivnosti. Tisto noč, ko je bil izdan, je vzel kruh. Se ti zahvalil in te počastil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel, vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se ti zahvalil in te počastil, ga dal svojim učencem in rekel, vzemite in pite iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vera, riši nas odrašanih svata, ker si nas svojim križem in vstajanjem odrešil. Usmiljeni Bog,
Obhajamo spomin zveličavnega trpljenja Tvojega Sina, njegovega čudovitega vstajenja in vnebohoda, pa tudi pričakujemo njegov drugi prihod. V zahvalo Ti darujemo to živo in sveto daritev. Ozri se na daritev svoje cerkve in glej v njej jagnje, ki ti je bilo darovano v spravo. Napolni nas svetim duhom, da bomo eno telo in en duh v Kristusu, ko se hranimo z njegovim telesom in njegovo krvjo. Onaj nas popolni za večno daritev tebi, da bomo mogli prejeti dediščino s tvojimi izvoljenimi, najprej s preblaženo devico, Božjo materjo Marijo. Z njenim možem svetim Jožefom, svetimi apostoli in slavnimi učenci, svetim Martinom, sveto Terezijo, deteta Jezusa, zavetnico naših kliklaric, našimi krstnimi zavetniki in vsemi svetniki. Zaupamo, da nas oni vedno podpirajo pri tebi svojo priprošnjo. Prosimo, Gospod naš Bog, naj bo ta spravna daritev vsemu svetu v mir in zveličanje. Utrjuj v veri in ljubezni na zemeljski poti svojo cerkev, svojega služabnika, našega papeža Frančiška, našega škofa Stanislava, v škofovski zbor, vse duhovnike, druge služabnike cerkve in vse svoje pridobljeno ljudstvo. Poslušaj, dobri oče, prošnje te svoje družine, ki je zbrana pred teboj, in privedi k sebi tudi vse svoje razkropljene otroke. Sprejmi dobrotno v svoje kraljestvo naše rajne brate in sestre. Še posebej ti pri tej sveti maši priporočamo vse pokojne kliklarice, pokojne starše, brate in sestro Tavčar, pokojno Magdaleno Pišljar, pokojno Frančiško Pivk in vse, ki so se v tvoji milosti ločili z tega sveta. Upamo, da bomo z njimi tudi mi večno uživali tvojo slavo. Po našem Gospodu, Jezusu Kristusu, po katerem deliš svetu vse dobrine. Po Kristusu s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občinstvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse vike vikov. Amen. Naš odrešenik nam naroča in Božji nauk nas uči, da smimo takole moliti. Vsega hudega vsemogočni Oča, podari nam mir v naših dneh, usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali griha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja, pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa.
Tvoje je kraljestvo, Tvoja je oblast in slava vekomaj. Gospod Jezus Kristus, na dan vstajenja si svoje učence pozdravil. Mir vam bodi, ne glede na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve, utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir bodi vedno z vami in s tvojim duhom. Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Blagor povabljenim na jagnjetovo svatbeno gostijo. Hvala, Jezus, za to duhovno upajilo. Hvala za tvoj objem. Hvala za to duhovno združitev. Ne dovoli, da bi se ločil od tebe, ampak mi pomagaj, da ostanem v tebi.
Učenca sta spoznala Jezusu polomljenju kruha. Aleluja. Molimo, usmiljeni Bog, prenovi si nas svojimi zakramenti, varuj in vodi na življenju, da bomo prišli v slavo vstajenja po Kristusu našem Gospodu. Amen. Včeraj naj bi se odprli 14. slovenski klekljarski dnevi tukaj pri nas v Žireh, v sklopu katerih je bila tudi današnja sveta maša za vse slovenske klekljarice. Naše klekljarice so vso zimo pridno ustvarjale majhne čipke, miniature. Majhne, manjše, najmanjše čipke so razstavljene v naši galeriji. Po prvomajskih praznikih bodo pripravili video posnetek osrednje razstave in na kratko predstavili tudi druge, ki jih načrtujemo enkrat v prihodnje, ko bo to situacija omogočala. V naši župnijski kapeli Male cvetke bi gostovala razstava Baragovo življenje vpeto v čipko, ki je nastala v Trebnjem ob 150-letnici smrti Friderika Ireneja Barage. V tem projektu so sodelovale mnoge slovenske klekljarice, tudi žiravske. Majhen kamenček letošnje razstave ste lahko videli tudi pri današnji sveti maši v naši župnijski cerkvi svetega Martina. Hvala vsem slovenskim klekljaricam, ki se trudite, da se ta čudovita mojstrovinja ohranja iz roda v rod. Bog vas živi. Pa bi se ob koncu današnje svete maše tudi rad zahvalil našemu organistu Tonetu Čadežu, da je vse te svete maše polepšal s svojim lepim igranjem na naše lepe Milavčeve orgle. Pa hvala tudi ekipi Darjana Kacina, da je omogočila vse te nedelje, da smo bili lahko v živo pri sveti maši v naši župnijski cerkvi in v naši župnijski kapeli. Pripravimo svoja srca za Božji blagoslov, ki ne nas spremlja v to čudovito nedeljo in v teden, ki je pred nami. Gospod z vami in s tvojim duhom. Svoj dobroti nam je Bog po vstajenju svojega edinorojenega sina podelil odrešenje in Božje otroštvo. Naj vas razveseli s svojim blagoslovom. Amen. Po Kristusovem odrešenju smo prejeli dar trajne svobode. Naj vam podari tudi delež večne dediščine. Amen. Pri krstu smo poveli s Kristusom že vstali. Živite kot kristjani, da boste mogli biti združeni z njim v nebeški domovini. Amen. Tu naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdimo v miru, Bogu hvala.